V današnjem videu bi z vami rada spregovorila o tem, zakaj se sama odločam za zdrav način prehranevanja in redno gibanje. Morda pa za nekaj razlogi, ki seveda nimajo veze z preoblikovanjem postave ali lepo postavo, uspem prepričati, da boste v nadaljem času tudi vi pozorni na to, kaj pojeste in koliko se gibate. Lepo oblikovano telo je zame posledica želje po dolgoročnem zdravju, po rečemo dolgi mladosti, po tem, da si želim popolniti sebe in doseči svoj največji potencial, ki ga pač lahko dosežem v življenju, da bom sprejemala odgovornost zase in če imam orodja, s katerimi lahko vplivam na svoje zdravje, preventivno, tudi pred boleznimi in vsem, zakaj, preprosto ne bi. No in tukaj pride moj prvi razlog, zakaj se mi zdrava prehrana in redno gibanje zdi tako pomembna. To je dolgoročno zdravje in preventiva pred boleznimi je pozitiven učinek na naš imunski sistem. In tako kot sem že prej omenila, jaz sem sama sebi enkrat v življenju rekla, če obstajajo stvari, s katerimi lahko vplivam na svoje zdravje, da lahko s tem vzdržujem svoj zdrav organizem in se bom na tak način izognila tabletam in vrstam pri zdravnikih, zakaj preprosto potem ne bi tega naredila? In s tako miselnostjo je zdrževati zdrav način prehranjevanja in jesti mogoče malo bolj strogo in se kdaj izogniti pregreham veliko lažje. In če bi se dala na bolj zdrav način in če bi ljudje sprejeli malo več odgovornosti zase in ne prelagali krivdo samo na okolico in na druge in na situacije in na svojo nesrečo ali na svojo genetiko, mislim, da bi bilo veliko boljše in da bi bili vsi veliko bolj zadovoljni, srečni in zdravi. Torej drugič, manj pri zdravnikih boljša odpornost, kot sem že prej rekla. Jaz sama v sebi včasih rečem, jaz nimam časa, ne vem, jaz imam toliko stvari za doživeti, toliko stvari za narediti, od poslovnih stvari do tega, da bi rada, ne vem, bila prosta, da bi rada uživala, da se mi ne da čakati v vrstah pri zdravnikih. Ne da se mi jaz tablet z stranskimi učinki. Ne vem, ne bom si na stara leta kupovala zdravje nazaj, pa ne bom se najprej čisto bolnična in sesula in že zatek za to plačala, potem pa plačala še dodatno, zato, da si bom vse, kar sem si zapravila, v bistvu spet kupovala nazaj. Potem je še ena stvar, ki pa je meni tak, rečemo, rahel tak osebni izziv, je pa anti-aging učinek zdravega življenjskega sloga na telo. Je pa, rečemo, zdrav življenjski slog sestavljen ne samo iz prehrane in iz vadbe, ampak tudi iz počitka in iz reduciranja stresa, ki je dan danes naš pač, rečemo, vsakdanji spremljevalec. Redno gibanje in zdrava prehrana v nas sproščata hormone, ki nas ohranjajo mlade. In spet smo pri tretmajih in trikih in nekateri se mogoče odločijo za eno, nekateri smo se pa odločili za drugo. Meni se vidim iz vidika zdravja, ker uspeva, ker imam nobenih zdravstvenih težav. Kar se tiče pa videza, pa lahko presodite sami. Dokazano je, da z rednim gibanjem in z pravim gibanjem in z zdravo prehrano dosežemo tudi večjo samozavest. To je recimo rečemo delno ok, tudi na tem, da se boljše počutimo, da izžarevamo neko notranjo energijo, da nam naše telo ni v breme, da smo sami sami zadovoljni, zdaj, če se gibamo in zdravo jemo, pač čisto zaradi nekega cilja in zaradi videza, bomo nezadovoljni, če tistega nekega svojega cilja ne bomo dosegali in bomo zadovoljni, če bomo tisti svoj cilj recimo dosegli in ga uspeli že vzdrževati. Tukaj jaz bi samozavest razdelila na dve strani in ena izhaja v bistvu iz tega dobrega notranjega občutka, iz dobre volje, ker takrat, ko smo zdravi, imamo urejene hormone, takrat, ko žarimo in da smo vsak dan bolj pozitivni, vsak dan boljše volje. No, drugi aspekt je pa, smo rekli, zunanji videz, ki pride z zdravo prehrano in pa z rednim in pravilnim gibanjem.
je odvisen od, rečemo, od okusa do okusa vsakega posameznika, pa potem recimo rečemo na vsakem posamezniku, da najde tisti optimalni režim, ki ga bo pripeljal oziroma s katerim bo vzdrževal nek svoj videz in bo zaradi tega samozavesten, kar pa je, tako si vemo, da vpliva tako na naše razpoloženje na dnevni ravni, kot tudi na našo poslovno življenje, naše spolno življenje. Potem je ena taka točka, ki se meni zdi kar pomembna, pa me tudi dosti krat ljudje sprašujejo, Mives, kaj delaš ti, da imaš čisto kožo, kaj delaš ti, da imaš, ne vem, da ti lasi tak hitro rastejo, da imaš, ne vem, kvalitetne zobe. In jaz bi rekla, da je to zelo odvisno oziroma, da se jaz lahko pri tem zahvaljam svojemu življenjskemu slogu predvsem. In sama v to tudi verjamem. Če zdravo jemo in če se redno gibamo, boljše funkcionirajo naše celice, pozitivno vplivamo na telo, na vse procese v telesu, hormone, tudi mogoče ne bom šla v neke podrobnosti, lahko se mogoče malo več o tem poiščete, pa preverjate ali pa če imate kakšno vprašanje, vam še kdaj kaj bolj podrobno na to temo povem, če povzamem na kratko, ja, lepša koža, lepši lasi, kvalitetnejši in lepši zobje so prav tako posledica naše notranjosti. Potem je ena pomembna stvar. Meni se zdi zdrava prehrana in gibanje naša telesna higiena. Enako kot umivanje, kot pranje zob in tako naprej. Sama recimo že pri sebi opažam, če ne jem zdravo oziroma če na nek način zatavam s prehrano ali pa če en čas jem slabše stvari, da pojem več procesirane hrane, ali pa da pozabim malo na gibanje, da ne spim redno in da je moje telo pod stresom in da je moje telo na nek način v šoku, ker tega ni navajeno. Ok, jaz ko jem redno in zdravo, jaz nimam nobenih prebavnih težav, nakoli me ne tiščim, nakoli mi se napihne, da nimam vetrov, pač prebavno popolnoma urejeno, enako je recimo tudi s telesnim vonjem. Ko jem slabo, ko ne pazim, pa je posledično tudi moj telesni von slabši in če sem iskrena, me tudi zelo moti, mogoče se zato potem vedno vračam in takrat se potem reče, ja, res, glej, koliko je ti dejansko slabše, ko ne paziš na prehrano, ko zabluziš in koliko dejansko je boljše takrat, ko uravnoteženo in zdravo ješ. Meni se zdi, da se veliko poudarja, koliko moramo delati, koliko moramo biti uspešni, predani, ne vem, družini, kaj moramo vse v karjeri doseči. Noben nas pa ne opomni na to, da če naše telo ne bo funkcioniralo, nas bojo pri tem zaostavile bolečine v sklepih, zdravstvene težave in lahko imamo mi najboljšo kariero. In če nismo sposobni delati in nam telo ne služi, nam ta karijera nič ne pomaga. Tako da dajte resnično razmisliti o tem, zakaj bi se bilo vredno malo potruditi pri prehrani, zakaj bi bilo vredno ostati na dolgi rok konstanten in vsaj kolikor se da to sleden, da se lahko dopuščate pregrehe in uživate življenje in vse, ampak da mogoče kdaj zdravje postavite na prvo mesto in sprejmete odgovornost zase brez neumnih izgovorov.